veš, ponavadka, ki gre otrocka, ma ne, grejo starši se razvajati, grejo na spa, na kakšno fajn dobro kosilo. In tudi mene je mož nekam odpeljal. Ja? Jaz sem se zrihtala, kot da grem na romantično kosilo. Ampak to, kar naju čaka, ni romantično. Mislim, je. Bom videla. Pa ful je tih. Ja, ful je tih. Čist malo brinči. Daj, greva pogledat, še kdo še prišel, ko jaz tam ne vidim Davida, še koga. Davida, ja, daj, greva ga ujeti malo. To je pa to, res ne sem videl, pa je gore. Tako, in? Čau. Zdravim, gospa žena, kako ste? Živjo, čau, čau. Redo. Pa zdaj imate v otroke. Otroci pa ne smejo biti. 12, plus. Žal, drugače je bilo mišljeno, da gre zdrav. Tako da je na plesnih, mi dva pa smo zdaj sama, klede. Zato jaz mojih dveh nisem pripelil, ko vem, da bi bilo, ej, jaz bi tudi. Sam tako, da vam povem, tukaj so moji sodelavci. Živja! A ste že leteli? Ja! In kako je? Pričakovali smo loopinge, pa je bilo, ampak smo se pa spočili, a ne? Top je bilo odlično. Pol je okej, da grem tudi jaz. Ja, greš? Ja, grem, ja? Ja, okej. Evo, dragi moji, to so pa fanti, ki me spremljajo, a ne? O, sam res. Noro. Kam nas je pot peljala? Na Goodyear Oblim. Tri motorje imam. Vsak motor proizvede 200 polskih moči. Motor ima pa helik, se pravi, da to malo pomaga, ne, pa razpogljiva se rada. Pa ne gorljiv je, ne, helik, to je tudi cool. To je dobro, to je dobra informacija, pa je pa spusti, o, Uroš. O, čakaj, pa spusti, enega potnika, na puro. 10 kubikov helija na dan spusti, tako da morajo na nevijek, koliko tednov morajo spet na novo. No, ajde, koga je pa not? Preveč vprašam. Čak, dolg je ne 75? Ne, ne, čaki, čaki. Mal več pa je, mal več. 8425 kubičnih metrov. Ne verjamem. Za vse matematike, dolg je 75 metrov, bo ti visok. To je, če bi dal... 18 metrov? 18, pa zračuni. Če bi dal piksne, 25 milijonov 500 tisoč piksel. Česa? Ok, to pa je velik. Ja, kaj ti veš, ko hitre iz banka? Da vidim, kaj imajo za jest, Franko, je dober? Eno in zdravo, ne? Tako za ženske, za polet. Dobar tek. Kaj si pa ti vzel? No vidiš, to moški je, jo, ne? Ne, nisem še zapoznana, žijo, Franko. Imo, skupaj danes. A jaz smo vsi v 12. O, 12. Dobar tek, jedaj. Jernej, zdi, odkar ne skače, skos je. Ja, loh, sej te ne bom snimal. Taka Goodyear blimp ima skoraj 100-letno zgodovino. Trije Goodyearovi blimpi v Ameriki so v enem letu pokrili okoli 200 dogodkov. Najbolj jih poznamo iz sveta motošporta, se pravi Indy 500, Daytona 500. NASCAR serija je vedno pokrita z vsemi temi lepimi, ikoničnimi posnetki z Goodyear blimpa. Zanesljivo za vse fotografske objektive in kamere, zato ker za razliko od helikopterjev lahko zdrži na dokaj visokem nivoju kar nekaj časa oziroma več kot hitanje Goodyear tudi za uradnega ekskluzivnega dobitelja pneumatik v razredu LM5D, prvenstvo FIA. Znači, zdaj pa mi gremo proti pristajališču, ali kako? Vzletni stezi, ja? Ja, proti travi. No, proti travi, ja. Ker ta v bistvu lahko posod pristane, ker nara prav velika, ne? A, okej. Ja, to je cool. Pa ful je tih. Ja, ful je tih. Čist malo brinči. Kaj je na muhica, ja, tako kot si rekel. Lušna. Ja. Ne nadležna. Ne. Znači, nisi družaben. Ne, ker moram tole objaviti, ker je cool. Ker je cool. Gremo, gremo. Tam gor je, lega, lumpa. Zdaj pa sem pride. Čakaj, vejs. Ja, mi da se bolj počasna zlija. Mislim, naj se je vredno počakaj. Evo ga, za tabo je, za tabo je, za tabo. Sicer zdajle, a veš, na videu ne vem, ne zgleda tako velik, ampak vrstnite pa rec, huge. Ok, ok, to je nekaj največjega. Gle to. Thank you.
smela, zdaj smo šli gor. Wow. Se to kaj dogaja, no, ne more vrjeti. Jadrnici, ladji, neki bolj tako. Ja. V zelo mirnih valovih. Zelo mirnih. Ampak velikih. Moramo se ukrepiti. Jaz sem pa jadra na oblaku. Bled iz Goodyear Blimpa zgleda. Malje megličost danes na nebu, ne? Tu sem se zaletavala, pa smo sem vedela, kaj. Tukaj imamo, pazi to, WC. Wow. Le to. In to z razgledom. Sorry. WC z razgledom. Vidi se naš odsev. Tude, pa tle mi... Ne vem. Sorry. Moraš zapreti, veš, da se tle za rdeč pokaže. Najprej sem se pritoževala, da me ne pele na nobeno kosilo romantično, ampak je rdej tole, tale Goodyearov blimp je pa, sorry, veliko boljš kot vsako kosilo. V bistvu so nam tudi zajesniki dali dol, tako da, kad pridemo nazaj, ker bomo malo jesti, da pa še uživajo, lej tole. Po današnjem poletu si močno želim, da bomo v prihodnosti imeli takele zračne ladje vsi, ker jaz bi se s tem v službo vozil, ker to je pa tako fajn. Pomisliš? Tišina, razgled, mene gužve, kaj še češ? Sam velik parking krabeš. Je pa drugače isto tako, kaj na letalu, veš? Na vodila. Pač se pripet. Postopki v sili, vse isto. Samo občutek je boljši. Žal se naša čudovita vožnja končuje. Čakaj, sem zdaj pa čutiš, da smo se čist na vzdol obrnili. Ja, zdaj bom pa zdol, evo, že to. A ne, mi smo zdaj tako obrnen. What? Pa sta prorezana, da ne okej. What? Prosežen, kada gremo direkt dol, čak imaš občutek. Nek čez, kaj pa vem, par metrov. V bistvu smo se bomo pristali, ne? A ja, v bistvu ja. Ja, dejansko. On se sam zaustal in mi gremo dol in gre naprej, na naslednjo vožnjo. Evo nas. Zdaj moramo slediti. Ej, hvala! To je neka vrsta pristanek, sam, če dobro vidiš, se je premikamo. Stop, please take a seat. Oh, gosh! A imaš
spremljiva plana. Kako je bilo? Kaj grem jaz pisam? Odlično. Ti pa se ranje. Oh, thank you. Evo, okay. Slediti moramo vsem navodilom, tamle pa je... Aha. Evo ga, ti Robert Troškar, ki gre tudi. Kada še nisam prišel na Inception. O, Daja, kako je bilo? Ja, evo, lej, lase so prčali na okrog, zato ker noto dejansko malo piha. Ja, ampak sem zato, ker so... Ne, okna so bila odprta. Kar je razlika od leta, ne? Je pa res, da smo videli WC z najlepšim razgledom na svetu, definitivno. Prosežem. David Moršik. Moraš iti leteti veliko. Čak, a WC je gor na blimpu, ne razumem, da je čisto. In to, veš, kako lep WC. Ja, seveda se je to pravilo za... To je sam lukna, ki jo odpreš. Ne. Čučavac. Ne, da pogledaš vlog čez par dni, prav? Ok, bom pogledal ta vlog. Drugač pa, a imate kaj spremenjen glas? Ker blimp zgubi na dan 10 kubikov helija. Kaj si vprašal? Tako dobro. Evo smo. Manj 30 zetor ali bolj? Tle sem v juga, zetor 30, ta se pa gunce. In tukaj, ko sva začela, tudi zaključujeva. Blimp že zdaj z druge vožne pristaja, mi da sva se še malo pozabavala vmes, ampak ne vem, meni je bilo ful dobro. Meni je bilo tudi top. V bistvu, malo mi je škoda, ker pač otroci mlajši 12 let ne smejo na njega in nikaj bi bilo tole ful všeč, ampak kaj ćemo, upajmo, da dobi tudi ona še kdaj. Veš kaj, glede na to, da je ta Goodyearov blimp v bistvu za to, da je prisoten na prav posebnih športnih dogodkih in podobno. Kje je? Čak se ne vem, kje je. Evo ga. Glede na to, da je posod prisoten, jaz verjamem, da pa znamo mogoče še kdaj na njega naleteti in imeti možnost tudi nekaj popeljati z njim. Recimo, da bi planico gledal s tega. Ja, ja. Vip loža. Ja. Tako da to je to, upam, da ste uživali, mi to so ful. Zdaj greva pa po Niki. Tako. Čau. Čau.